Hvala lepa. Zdaj bi pa dal besedo gospe Golc, predsednici Društva za živito gradu Borel. Grad Borel ima namreč močno civilno pobudo za sabo. Društvo deluje, mislim, da 10 let, je tudi aktivno. Kako pa vi pravzaprav, na kakšen način skušate oživiti grad Borel? Ja, hvala za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim. Na zadnje vprašanje bom rekla, da zadnje čase bolj malo, ker nimamo možnosti. Ne? Drugače pa hotla sem pač povedati, da dejansko ja, mi obstajamo 10 let. Smo prostovoljno društvo. Pred 2 letoma smo uspeli pridobiti status, da delujemo v javnem interesu na področju kulture. In res je, da smo sicer prostovoljci in da vse, kar delamo za grad, delamo prostovoljno. Vendar pa bi rada tu poudarila nekaj, kar se mogoče v zadnjem času v povezavi z društvom pozablja, da kljub temu, da smo mi prostovoljci, da vse, kar delamo, je kar precej strokovno. Ne? Naši člani so strokovnjaki z različnih področjih, tam, kjer pač delajo v službah in v društvu ne delajo nič manj strokovno, čeprav ne profesionalno in prostovoljno. Vse akcije in vse aktivnosti, ki smo jih do zdaj peljali, smo vedno počeli na nek način v soglasju z Ministrstvom za kulturo. Nikoli nismo šli nekaj brez, da bi bilo neko generalno strinjanje in pa tudi v soglasju in skladno s pogoji, ki jih vsakokrat Zavod za varstvo kulturne dediščine za nas pripravi. Zdaj, kaj so te aktivnosti, ki jih mi sploh lahko počnemo? Od leta 2005, konec leta, ko smo društvo ustanovili, smo leta 2006, 7, 8 in 9 in še tam malo v 10 v bistvu z društvi in drugimi akterji organizirali en del prireditev in en del programa, ki se je na gradu odvijal od tistega leta naprej, pa potem več ne, ker je za novo leto za 2010 smo dobili darilo, da je se grad zaprl. S tem, da je treba vedeti, ne, da je leta 2005, ko smo mi društvo ustanovili, grad bil povsem odprt. Vsa vrata so bila čisto odprta na stežaj. Ne. In kar nekaj časa smo tudi mi se trudili in potem dejansko v soglasju z ministrstvom potem tudi dosegli, da se je grad zaklenil in da je bil nadzorovano odprt, kot je bilo prej rečeno, ne, da čeprav tisti nepovabljeni gosti še danes hodijo po gradu in tudi tu, kjer je gospod kazal slike stolpa, tu pa tam jih na Facebooku srečaš tudi danes, ker ljudje še vedno hodijo na grad. Ne. Tudi mi smo mnenja, tako kot je rekel gospod, da grad zato, ker je zaprt in ker nišče za njega ne skrbi, dejansko propada. Ne. V času, ko je bil pač odprt in smo imeli na nek način dostop do njega, tedensko smo bili na gradu in za vsemi nepridipravi, ki so odpirali okna, smo jih mi zapirali. V tistem času, dok je bil odprt, smo tudi imeli dovoljenje, da smo lahko izvedli nekaj čistilnih akcij tudi v gradu in moram reči, da smo 5 ton žimnic odnesli z gradu. Ne. Ogromne količine papirja, ogromne količine neke druge nesnage, ki se je na gradu nabirala. No, po letu 2010, ko v grad dejansko več ne smemo, pa izvajamo te čistilne akcije zunaj, se pravi, pokosimo park in pač okolico, koliko se da, kjer je dostopno in varno, porežemo tudi bršan nad zemljo. V lanskem letu smo kar precej tudi grmovja porezali in že kar, bom rekla, orang debel, ki rastejo iz sten, ne, na zunanji strani. In poskušamo pač ta del, mi imamo pač vizijo in nismo prepričani, da je grad tam z nekim namenom in naša naloga ni, da ga gledamo, kako bo propadel, ampak da je naša naloga v tem, da bo nekdo, ki bo prišel za nami, da bo še nekaj od tega grada tam stalo. Mi menimo, da zaenkrat pač ne vidimo niti možnosti, da bi lahko grad se v celoti obnovil. Ne? Ocenjujemo pa v društvu, da neka generalna vizija, jo je seveda potrebno narediti in generalna usmerjenost
čemu bo kateri prostor namenjen, ampak obnove pa mi vidimo samo parcialno. In v tem smislu, ko bi potem grad se parcialno obnavljal in ko bi dobival vsebino, bi na ta način v bistvu tudi, mi smo pripravili en dokument, ki smo ga tudi dostavili na ministrstvo, mi ocenjujemo, da za obnovo in revitalizacijo gradu bo potrebna neka socialna, mi rečemo temu družbeno odgovorna inovacija, ne? Ker če bi bilo tako enostavno, bi že zdavno rešili zadevo, ampak ni enostavno. In mnenja smo, da bi v vse te procese morali in smeli biti vključeni različni akterje, ne? Ker interesne skupine v povezavi z gradom je seveda društvo, ampak mi smo samo tisti, ki smo organizirani mogoče in povezujemo tudi širše. Leta 2014 je bil ustanovljen tudi konzorcij za grad Borl, ki združuje 21 različnih organizacij od podjetij, občin in drugih organizacij in ti izkazujejo še vedno interes po udejstvovanju na gradu, ampak to ne pomeni, da si želijo in da zahtevajo nekaj brezplačno. Ne? Če povem za ilustracijo, mi tudi danes organiziramo, mislim danes, v tem času organiziramo prireditve zdaj pač v cirkulanah, ker na gradu ni možno. Ampak mi tudi v cirkulanah plačamo elektriko, najem dvorane, ozvočenje, vse, kar je pač potrebno. In tudi vse prireditve, ki smo jih do zdaj, ki so se organizirale na gradu in se organizirajo, so za organizacijo odgovorni pač organizatorji, ne, in poskrbijo in za varovanje in odvoz smeti in košnjo in WC-je zuna in za vse. Seveda, jaz razumem po eni strani ministrstvo, ki pač pravi, da je glavni problem neka odgovornost, ampak tudi to se da prenesti na tiste organizatorje prireditev in ocenjujemo, da je ključnega pomena za grad, kot smo slišali, če še želimo govoriti o gradu tudi čez nekaj let ali desetletij, da se čim prej en del, bilo kateri tisti, ki je varen, ki se oceni, da lahko, da se odpre za javnost. Če je to, mi ocenjujemo, da je dvorišče in kapela za enkrat varna, prvo, ne? In če se ta del odpre, da se sprostijo, ne vem, poroke, sigurno imamo enkrat na mesec mail, ali se lahko poročimo na gradu Borl. Imamo maile, rad bi nekaj posliku, delam neko diplomsko nalogo, rad bi ne vem kaj vse. Zdaj vseh stvari več ne pošiljamo na ministrstvo, ker so tam preobremenjeni z nami. Dejstvo pa je, da interes za razno razne aktivnosti na gradu je. In še primer bom povedala, ne, v okviru projekta D-Park, ki smo ga mi v lanskem letu izvajali in zaključili letos februarja, so bila predvidena tudi obnovitvena dela na različnih kulturnih dediščini. Nekaj so izvajale občine, nekaj različno, druge organizacije in tudi skozi ta projekt se je izvajala investicija na državni lasti, ker je zavod v Rogatcu skozi ta projekt obnovil strehe na dveh objektih v muzeju na prostem in koliko je meni znano, je pač ta muzej na prostem v lasti države in ima pač zavod zadevo v upravljanje, v upravljanju in skozi ta projekt je tudi ta streha bila obnovljena. Mi smo imeli v okviru tega projekta tudi rezervirana sredstva za Bor, da bi tam v sklopu, koliko bi bilo možno izvesti preditve, nabavili v okviru tega projekta tudi stole, na primer za pa ozvočenje za Bor, ki bi lahko bilo tam in vsem na razpolago, ko bi pač to bilo možno. Ne? Tako da, tako bom rekla, mi imamo ogromno energije, volje, imamo tudi ogromno znanja. Ne? Mi izvajamo, ko rečem mi, mislim na člane društva. Ne? Različne projekte, tam, kjer smo v službi, delamo to za območje, za organizacije, za posameznike, za občine in ocenjujemo, da bi pri obnovi in tudi pri upravljanju gradu lahko bistveno več pripomogli, v kolikor bi se naš glas slišal.